večer, lepo pozdravljeni in dobrodošli na okrogli mizi slovenski jezik v šoli Furlanije in Indijski Kralji. Namen okrogle mize je učiteljem slovenščine in Slovenije in zamejstva na pregleden način predstaviti stanje pouka slovenščine v celotnem zamejstvu. Okroglo mizo vodi Suzana Potok, docentka psiholingvistike na oddelku za italijanistiko fakultete za humanistične študije Univerze na Primorskem, a predvsem dolgoletna raziskovalka na področju večjezičnosti, etničnih identitet in vzgoje na jezikovno mešanem območju. V Furlaniji in Julijski Krajini se osvajanje slovenskega jezika za veliko otrok začenja šele v vrtcu s slovenskim učnim jezikom. Vse je pogovorni jezik v številnih družinah italijanščina, slovenščina pa je za mnogo otroke tuj ali drugi ali celotni jezik. In tako da se ti otroci slovenščino prvič srečajo v vrtcu, kjer se pravzaprav proces usvajanja in tudi poučevanja in učenja slovenskega jezika začne. In se sicer potem nadaljuje na višjih stopnjah šolanja. O stanju, izzivih in težavah poučevanja slovenščine nam bodo poročali govorniki na okrogli mizi. Poročilo o stanju pouka slovenščine v zamejskih šolah zahteva predhodno analizo uporabnikov šole s tem učnim jezikom, tako v Trstu kot v Gorici in tudi dvojezične šole v Špetru. In zato nam bo začetno Marina Bogatec predstavila jezikovne značilnosti šolske populacije in njihovih družin v tej deželi. O delu v otroškem vrtcu bo spregovorila Ester Trganc, o poučevanju slovenščine v osnovni šoli od prvega do petega razreda, kjer gre lahko znanje slovenskega jezika v posameznem razredu od nič na vzgor, pa bo poročala Biserka Cesar. O poučevanju v dvojezični večstopenski šoli v Špetru bo govorila Vesna Jagodic in o poskusih ustanovitve dvojezične šole v Tipani in Bardu ter trojezične šole v Ukvah in o rezi kot prostoru brez želje po šoli, v katerem bi bila prisotna tudi knjižna slovenščina se tega, ki jih bo obravnaval Tomi Bankič. Na koncu bo čas za diskusijo, meni posebej iz publike, vsi nastopajoči želimo, da sodelujete z vprašanji, jasnimi razmišljanji in predlogi. Torej o tem, kdo v Italiji obiskuje slovenske vrtce in šole, bo poročala Norina Bogatec. Norina Bogatec je diplomirala iz socialne psihologije na Filozofski fakulteti Univerze v Trstu in je zaposlena na Slovenskem raziskovalnem inštitutu SLOL v Trstu. In kot raziskovalka opravlja in objavlja raziskave o izobraževalnih in zaposlitvenih procesih, o šolanju v večkulturnem in večjezičnem okolju, o medkulturne vzgoji, o izobraževalnih procesih, družbeni in kulturni integraciji čezmejnega prostora med Italijo in Slovenijo. In posebno pozornost posveča razvojnim dinamikam slovenske narodne skupnosti v Italiji. Prosim. Torej, najprej lep pozdrav, hvala za povabilo, okrogla miza. Torej, obravnavala bom populacijo vpisanih v šole za slovenskim učnim jezikom v Tržaški in Goriški pokrajini in pa večstopenjsko šolo v Špetru z dvojezičnim slovensko-italijanskim poukom. Torej, ta populacija šteje približno 4420 otrok, učencev in dijakov,
dijakov, to so bile vse stopnje šolanja, od otroškega vrtca pa do zadnjega letnika srednjih šol. Od leta 2000, recimo skoraj 20 letih, se je ta populacija vpisanih občutno okrepila. Naraščanje števila vpisanih je tesno povezano s spreminjanjem njihovih jezikovnih značilnosti glede maternega jezika in glede govornega jezika v družini oziroma s družinskimi člani. Iz raziskav Slovenskega raziskovalnega inštituta Flori izhaja podatek, da se v te vrtce in šole v vedno večji meri vpisujejo otroci iz neslovenskega jezikovnega okolja. Če obravnavamo to populacijo glede na govorni jezik družine, torej govorimo o tej razporeditvi spodnji, torej večina, skoraj polovica, nekaj manj kot polovica, prihaja iz družin, kjer je govorni jezik tako slovenski kot italijanski ali pa kak drug jezik, ki ni slovenski. 30% družinah se pogovarjajo večinoma skoraj izključno slovensko, v preostalem skoraj enakovrednem deležu pa se pogovarjajo v italijanskem oziroma v nekaterih primerih tudi v drugem, kakem drugem jeziku. Če pa upoštevamo isto populacijo glede pa maternega jezika, opažamo, da je tudi ta struktura heterogena in kaže pa nekaj več primerov enojezične materinščine, torej ali samo slovensko ali samo italijansko, kar pomeni, da se večjezično sporazumevanje v nekaterih družinah pojavi pozneje. In teh primerov, če primerjamo, če križamo materni jezik in pa pogovorni jezik v družini, tukaj so v tem primeru, to so otroci, ki izhajajo, ki so slovenskega maternega jezika in teh primerov, to se pravi tisti, ki potem v družini uporabljajo tudi kak drug jezik, recimo večinoma je to italijanščina in 17 primerov, tukaj pa so otroci italijanskega maternega jezika in 30%, se pravi skoraj tretjina teh otrok, potem v družini uporablja tudi slovenščino. Zaradi prisotnosti otrok različnega maternega jezika v šolah prihaja, in to pri nevodenih dejavnosti, do zamenjave manjšinskega jezika z večinskim. Seveda ta pojav vodi seveda krčenje v priložnosti za komunikacijo v slovenščini in seveda tudi knjižanju ravni znanja tega jezika. Z raziskave, ki smo jo izvedli v okviru čezmenjega projekta EDUKA, vzgajati različnosti, zelo jasno izstopa podatek, da je vpliv večinskega jezika posebno izrazit prav na nekaterih slovenskih šolah v Italiji, saj v odnosu s sošolci uporablja italijanski ali pa tudi italijanski jezik kar 2/3 učencev. Pri tej raziskavi so vključene šole v obmejnega območja tako v Italiji kot v Sloveniji in tudi izven obmejnega območja, ki se pravi od pokrajine Ferrara, to je nekje srednja Italija, pa do Ljubljane. Seveda upoštevali smo, vključili smo tiste šole, v katerih so razredi izrazito heterogeni in ta raba jezika, ki ni učni jezik, izstopa prav pri slovenskih šolah v Italiji. Nekaj podatkov pa v zadnjih dveh raziskav o obšolskih pa dejavnostih učencev in dijakov te populacije. Te raziskave so zajele približno 2100 do 2400 učencev in dijakov. Prva raziskava je analizirala športne dejavnosti, vpisali, kot veste, športne dejavnosti so zelo razširjene. Med šolsko mladino ukvarja se s športom kar 83% učencev in dijakov. 41% teh se ukvarja
še športom v italijanskih društvih. Ta delež pri otrocih, ki izhajajo italijanskih družin, se poveča na 3/4. To se pravi, 3/4 učencev, ki izhajajo iz družin, kateri se pogovarjajo v italijanščini, športne dejavnosti potem potekajo v italijanskem okolju. Med slovenskimi učenci, oziroma učenci, dijaki, ki izhajajo iz slovenskih družin, pa ta odstotek je precej nižji, 20%. Teme druge raziskave pa so glasbena dejavnost in bralne navade. In tudi v tem primeru ta glasbena dejavnost poteka za skoraj 2/3 gojencev v slovenskem jeziku, za slabo tretjino pa v italijanskem. Večina učencev, govorimo vedno o osnovnih šol, srednjih šol, prvostopenskih in drugostopenskih srednjih šol, bere tako slovenska kot italijanska besedila, tukaj gre za branje besedil, ki niso v sklopu učnih obveznosti. Velika večina bere vsaj primorski dnevnik in vsaj en italijanski dnevnik. Med prostim časom se tako učenci kot dijaki posrečajo branju stripov in romanov, ampak ti stripi in romani so večinoma v italijanskem jeziku. Torej, ta pregled nekaterih podatkov zaključujem z rezultati še odgovorov na vprašanje, ki smo ga v tem primeru samo srednješolcem, to se pravi učencem in dijakom od 11. do 19. leta starosti, so postavili vprašanje in sicer s katerim smo želeli ugotoviti, koliko so jim blizu, koliko čutijo za svoje, koliko čutijo blizu nekatere slovenske in italijanske kulturne prvine. In smo zbrali jezik, književnost, šport, lahko glasbo. Bližino so srednješolci ocenili, navedli na lestvici od 1 do 5, kjer ena pomeni, da in posamezna prvina ni blizu, 5 pa da ni zelo blizu. No, prvo mesto na splošni lestvici zasedata prav tako slovenski kot italijanski jezik z enako povprečno ceno 3,9. Iz dodatnih križanj pa izhaja podatek, ki je tukaj razviden, da je srednješolcem seveda najbližji jezik, ki označuje jezikovno okolje njihovih družin. To se pravi, da otroci slovenskih družin je bližja slovenščina in otrokom neslovenskih družin je pa bližja, kot vidite, italijanščina in tudi z isto stopnjo ocene. Torej, na osnovi teh rezultatov lahko povzamemo, da je jezikovna izpostavljenost obravnavane populacije v okviru teh obšolskih dejavnosti lahko različna in da je izbira jezika, v katero potekajo te dejavnosti, odvisna od jezikovnih značilnosti družinskega okolja. Ta ugotovitev ima po svoje seveda neko logiko, ampak lahko rečemo, da dobi negativen predznak, ko gre za šolanje v manjšinskem jeziku, to se pravi v slovenščini, glede na to, da na različnih forumih postavlja, da to potrebo počne bolj kontinuirani in tudi raznoliki izpostavljenosti slovenskemu jeziku, zlasti za učence in dijake, ki je slovenščina drugi jezik. Zaključujem. Torej, podatek, da je srednješolcem materni jezik najbližja kulturna prvina, vsekakor izpostavlja njegovo temeljno vlogo pri procesu identifikacije in integracije posameznika v neko skupnost, ne glede na to, če je to manjšinska ali pa če je to večinska. Smemo pa se vprašati, ali v primeru manjšinskega jezika ta občutek navezanosti na jezik, ki je nedvomno pomemben in pomemben predpogoj, da se raba jezika ohrani in širi, če ta navezanost zadostuje tudi za njegov funkcionalni razvoj, to se pravi za funkcionalni razvoj,
nadaljnji razvoj tega jezika oziroma za rabo tega jezika v najrazličnejših življenjskih okoliščinah. Najlepša hvala za vašo pozornost. Zgodnje poučevanje slovenščine kot drugega tujega jezika v vrtcih bo obravnavala Ester Briganc, vzgojiteljica, pionirka poučevanja tujega jezika na zgodnji stopnji, in sicer angleščine v slovenskih šolah in slovenščine v italijanskih šolah. Je zaposlena v otroškem vrtcu s slovenskim učnim jezikom v Bazovici pri Trstu. Študirala je glotodidaktiko tako v Italiji kot v tujini. Posebno pozornost posveča zgodnjemu poučevanju tujih jezikov in na to temo tudi objavlja in vodi delavnice za vzgojiteljice in učitelje. Prosim, ne znam. Sem zaposlena v vrtcu Bazovici na italijanski strani, to je narodnostno mešano okolje, vrtec obiskujejo otroci italijanskega jezika, otroci slovenskega jezika in tudi otroci iz mešanih zakonov, torej nekateri so dvojezični že od rojstva. Moja prezentacija je nastala čarobne besede, ker otroci se res hitro naučijo novega jezika, vendar zgodnje poučevanje tujega jezika v predšolskem obdobju, drugega jezika, včasih tudi tretjega jezika v našem okolju, zahteva posebej izdelane metode in pristope poučevanja. Tako da frontalna pouka v vrtcu sploh ne pride v poštev. Vzgojitelji imamo pač to nalogo, da jezik predstavimo otrokom na igriv in na zanimiv način. Poleg tega vzgojiteljice imamo zelo zahtevno nalogo, zakaj? Ker vrtci vključujejo otroke od 3. do 6. leta starosti. Nekateri so popolni začetniki, torej se slovenščino prvič srečajo šele v vrtcu. Nekateri otroci delno poznajo, mogoče nekateri dobro poznajo oba jezika, nekateri obvladajo več enega ali drugega. Imamo pa tudi otroke, ki izhajajo iz slovenskih družin. In torej, naša naloga je ta, da zagotovimo vsem otrokom dobro znanje in predvsem, da malčke oziroma neslovenske otroke vključimo v novo jezikovno okolje. Poleg tega pa moramo tudi zagotoviti nadgradnjo in dobro znanje slovenskega jezika otrokom, ki imajo že izkušnje z jezikom. In torej v vrtcu je pomembno zbirati ustrezne metode dela in torej tudi otrokom ponuditi primerne in zanimive vsebine. Poleg tega se vrnem mogoče na naslovno stran čarobne besede. Seveda otroci nas posnemajo in torej vzgojitelj mora biti res odličen govorni model, ker to, kar jim bomo mi ponudili, to bodo oni tudi potem usvojili. Če bomo z otroki na primer govorili v narečju, kmalo bodo tudi oni govorili v narečju, tako da res tukaj je velik poudarek. Mislim, igramo važno vlogo. Torej, otroci komunicirajo tudi že pred, mislim, najmanjši otroci komunicirajo preko telesa. In gibanje je osnovna potreba otrok. In torej, pri govornih in komunikativnih dejavnostih nam gibanje zelo pomaga, kajti otrok bo zelo kmalu, naprimer, asociiral gib z besedo, ki jo bomo izgovorili. In torej, gibalne dejavnosti pripomorejo k usvajanju jezika, poleg tega je zelo važna mimika, kretnje, recimo tudi obrazna mimika in vse dejavnosti, pri katerih je se udeležena tudi govorna, torej, telesna govorica. Čustva, izredno pomembno, vrtec je čustveno okolje, otroci se morajo čutiti sprejeti, morajo čutiti, da so aktivni člani, čeprav ne razumejo in ne znajo niti ene besede, vendar oni bodo sprejeli nov jezik, samo če ob tem jeziku bodo doživljali tudi prijetne in pozitivne občutke. In tukaj igramo mi izredno
veliko vlogo, kajti te otroke moramo res vključiti in tako na tak pozitiven način, da bodo res sami začutili, da so del skupine in da so aktivni del skupine. Velik poudarek dajemo tudi glasbenim dejavnostim, torej gibanje, glasbene dejavnosti, čustva igrajo enako pomembno vlogo. Zakaj glasba? Ker vsak jezik vsebuje en določen ritem. Mogoče mi odrasli, če primerjamo slovenščino z italijanščino, se moramo malo potruditi, da začutimo ritem vsakega posameznega jezika. Za majhne otroke je to nekaj naravnega, oni ga čutijo, oni čutijo puls jezika. In zato je pomembno, da otrokom že zelo zgodaj ponujamo recimo izštevanke, pesmice, tudi izštevanke, ki nič ne pomenijo, recimo samo enci, benci na kamenci, ima sičnike in šumnike, ki jih recimo italijanske otroci ne čutijo. In s tem recimo jih tudi naučimo izgovorjavo glasov, ki niso del njihovega maternega jezika. Ljudsko izročilo. Imamo ogromno materijala ljudskih pesmic, kjer res otroci na neposreden način in na naraven način usvojijo jezik. Poleg tega, če je skupina velika ali imamo tudi take otroke, ki včasih so bolj zahtevni, recimo, te glasbene dejavnosti otroke izredno veselijo, jih sprostijo in nekje se ne počutijo obremenjene. Tako da včasih tudi te glasbene dejavnosti nam pomagajo pri vključevanju tudi otrok, ki imajo lahko tudi težave. Čutila. Čutila tudi telesno izražanje, gibanje, glasba in to, da otroci začutijo na lastni koži s tem, da vidijo jezik, da ga povohajo, da ga tudi pokusijo, da ga otipajo. Nekateri otroci bodo memorirali jezik bolj tako, da torej so vizualnega tipa in potrebujejo nekaj videti. Drugi bodo memorirali določeno besedišče s tem, da bodo stvari lahko povohali, da bodo lahko pokusili. Ne? Torej, čutila so sestranski pripomoček pri spodbujanju vseh govornih in jezikovnih dejavnosti. Tako. In še igro. O igri niti ne bi spregovorila veliko, ker igra je glavna metoda dela. Bodi si vodena igra kot spontana igra, kot simbolna igra. Igra praktično z igro, otroci se učijo, spodbuja govor. Recimo že to, da otroci se v vrtcu tudi v spontani igri družijo, otroci si želijo usvojiti jezik zato, da so del skupine. Ne? Tako da seveda načrtujemo in ponujamo vodene igre, vodene tudi jezikovne igre, vendar spodbujamo otroke tudi k simbolni in prosti igri, zato da v bistvu sami začutijo potrebo po vključevanju. Jezik je gotovo pripomoremo k temu razvoju jezika in jezikovnih dejavnosti s tem, da otrokom ponudimo spodbudno učno okolje, torej otroci naj imajo čim več izkušenj z jezikom, otroci naj doživljajo jezik, naj v bistvu doživijo jezik na razno razne načine in bi še zaključila s tem, da je tudi zaželjena kontinuiteta z osnovno šolo, torej to, kar sem zdaj povedala, ni samo, mislim, se ne tiče samo prav zgodnjega učenja v vrtcu, vendar je zaželjeno, da se ta metoda dela prinese tudi v prvi ciklus osnovne šole. Tako, toliko z moje strani in predam besedo kolegici. Hvala, Ester. Kontinuitete, rekla Ester, ne tudi tukaj pri nas. Zato gremo kar
pisati cesar. Njen posek nosi naslov Učim se govoriti, pisati in brati po slovensko, oziroma pouk slovenskega jezika na osnovni šoli. Biserka Cesar je diplomirana na Pedagoški fakulteti Univerze na Primorskem na smereh predšolska vzgoja in razredni pouk. Delala je kot vzgojiteljica v jasličnih oddelkih in otroških vrtcih in kot razredna učiteljica. Zaposlena je na osnovni šoli s slovenskim učnim jezikom v Zobici pri Trstu, angažirana športnica, se ukvarja športno vzgojo, atletiko in plavanjem z otroki od 1. do 10. leta. In seveda pri izvajanju vseh teh dejavnosti posveča posebno pozornost tudi slovenskemu jeziku. Prosim, Ajse. Hvala. Lep pozdrav še z moje strani, torej bom nekako se navezala na to, kar je kolegica sedaj govorila za vrtce, kar je pač precej povezano tudi za osnovne šole. Sama poučujem tudi v Bazovici, torej kot Ester, sem v osnovni šoli. Letos imam 2. razred, torej ponavadi sem vedno v nižjih razredih in se pač navežem na to, kar je rekla Ester, da je v predvsem tej prvi trijadi osnovne šole precej podobnosti pač z vrtcami, če se pogovarjamo o metodah in načinih dela. Torej, čisto zelo na kratko pač samo nekaj o tem, kako je sestavljen italijanski državni šolski sistem. Pač del so šole s slovenskim učnim jezikom v tržaški pokrajini in pač s tem imam jaz tudi največ izkušen, ker sem zaposlena v Trstu, živim v okolici. Potem so še šole s slovenskim učnim jezikom v goriški pokrajini, o tem bodo potem za malo spregovorili, in pa dvojezična šola v Špetru. V vseh teh šolah so v bistvu enaki šolski programi, le da so pač je učni jezik v naših šolah slovenščina in je potem seveda dodan še predmet slovenskega jezika. Torej, osnovno šolanje v Italiji traja 5 let, od 1. do 5. razreda, in je pač prva obvezna šola v italijanskem državnem vzgojno-izobraževalnem sistemu. Šole, kot smo že slišali, delujejo v narodnostno mešanem območju, kjer se pač stikata slovenski jezik in italijanski jezik in seveda slovenska kultura in italijanska kultura, vendar pouk v teh šolah poteka izključno v slovenščini. Kot smo slišali v prvem posegu, je zelo veliko razlik v šolski populaciji. Sama sem pač letos, prvo leto dobila službo za nedoločen čas, pomeni, da sem sedaj več kot 10 let poučevala na vsako leto na različni šoli, tako da sem dobila en pogled malo na različne realnosti in sem imela pač izkušnje z razredi, v katerih so bili recimo vsi učenci, da so izhajali iz slovensko govorečih družin. Tak primer imam recimo letos. Delala sem pa tudi v šolah, kjer so bili razredi, v katerih so pač vsi učenci izhajali iz italijansko govorečih družin ali pa iz mešanih zakonov. In večkrat je tudi pač bilo tako, da sploh otroci nismo oziroma učenci niso obiskovali otroškega vrtca s slovenskim učnim jezikom, kar pomeni, da so je bil prvi stik s slovenščino z njihovim pač vstopom v šolo. Tukaj seveda so zelo različne metode dela v teh različnih situacijah, torej v prvi situaciji, kjer te vsi razumejo, ni noben problem pač jezik, v drugi situaciji, kjer pa so lahko problem že osnovna navodila, se pa tam največ težav, ker pač rabimo veliko časa, da pridemo do tega, da lahko poučujemo v tem jeziku, ki je za te otroke tvoj jezik. Zato mora pač učitelj dobiti eno ravnovesje med tem pač med učenci, ki obvladajo jezik in pa med tistimi, ki jezika ne obvladajo. Seveda na eni in drugi ne smejo nastradati, kar pomeni, da mora biti učitelj dovolj pozoren, da posveča dovolj pozornosti obema skupinama. Učitelj mora seveda prilagoditi pouk, tako da bo vsak učenec pač odnesel največ. Proces usvajanja novega jezika, sedaj se bom kar precej nanašala na to, kar je pred mano že povedala kolegica, da je predvsem na nižji stopnji osnovne šole priporočljivo, da poteka učenje jezika v obliki igre,
Kot smo že slišali, pomembno vlogo imajo čustva, torej učenci bodo sprejeli nov jezik le, če bodo ob njem doživljali pozitivne občutke. Zato so pač dobrodošle inovativne, različne inovativne metode, metode v obliki igre in pač nekaj takih bom sedaj zelo na hitro naštela. In sicer uporaba slikovnega materiala, različne igre s karticami, torej da si otroci čim bolj predstavljajo vizualno, torej to je, kar je povedala, ne za tiste vizualne otroke. Torej preko tega slikovnega materiala se lahko učenci učijo novih besed, bogatijo besedni zaklad. Zelo dobrodošli pri pomočki za učenje jezika na osnovni šoli so tudi lutke. Učenci so pred lutko bolj pogumni, kar pomeni, da so tudi bolj sproščeni, si morda upajo povedati več kot učitelju, tako da jezik lahko zelo dobro razvijemo tudi z lutkami. Učence lahko postavimo v različne življenjske situacije in torej ponudimo kakšne igre vlog. Torej učimo na primer naročati sladoled ali pa starejše na primer plačevati kakšne položnice ali v bistvu preko spet neke igre, da razvijajo različne pač jezikovne kodekse. Didaktične igre in pripomočki, veliko je sicer že pripravljenih iger, veliko si jih pa učitelji izdelujemo kar sami. Tukaj naj povem, da sva s kolegico sodelovali tudi pri enem projektu na Sloriju, EduK2, kjer smo prav pripravili neke didaktične igre in pripomočke za poučevanje slovenskega jezika. Kot smo že slišali, je tudi glasba in ritem zelo pomembna dejavnost pri usvajanju slovenskega jezika. Učence vedno pritegneta, zato večkrat tudi snov ponavljamo in utrjujemo s pomočjo glasbe. Recimo lahko na znano melodijo pesmi zapojemo dneve v tedno, v mesece, v letu, tako da v bistvu preko glasbe lahko pač ponavljajo in utrjujejo različne jezikovne pač različne stvari. Gibalne igre, kot smo pač slišali, jaz delujem oziroma sem angažirana na športnem področju, tako da tudi gibanje zelo pogosto krat pač vključujem v svoje delo in preko gibanja recimo lahko se opismenjujemo, torej preko pač našega telesa, recimo predstavimo črke ali pa vključujemo kakšne štafetne igre vedno povezavi z jezikom, tako da pač preko gibanja lahko tudi zelo veliko pač dosežemo tudi na jezikovnem področju. Če damo pač skupaj ples, glasbo in gibanje, dobimo ples, torej ples je ta kombinacija, ki je tudi zelo dobrodošla metoda za popestritev jezikovnega pouka. Tukaj so pa potem še najrazličnejše metode od projektnega učnega dela, raziskovanja, različnih dejavnosti, pač vse tako, da učenec doživlja slovenski jezik na najrazličnejše načine in kot nekaj prijetnega in pozitivnega. Torej, naloga slovenske šole ni samo ta, da učence nauči slovenščine, ampak jim mora tudi preuzgojiti neko navado, da bodo lahko slovenščino uporabljali zunaj šole, kar pomeni, da lahko kot učitelji prirejamo najrazličnejša srečanja z okoljem, kjer naj pač učenci doživijo dejstvo, da lahko uporabljajo slovenščino tudi izven šolskih sten, torej da jim je lahko pač slovenščina, da jim lahko pride prav tudi izven šole. Ena posebnost pač leta 2015 je šel zakon 107 o dobri šoli, in s tem so pač uvedli neko figuro učitelja za podkrepitev didaktične ponudbe in veliko šol pač iz tega zakona oziroma te figure učiteljev izkorišča za podkrepitev prav didaktične ponudbe za prirejanje kakšnih jezikovnih delavnic, tako da tudi to je pač lahko en dodatek, ena popestritev k pouku. Nekatere šole tudi organizirajo različne delavnice v tednih pred začetkom pouka ali po koncu pouka in so v glavnem namenjene tistim otrokom, ki izhajajo iz italijanskih družin ali pač ki imajo kakšne težave oziroma pomankljajo v slovenskem jeziku, tako da v bistvu se izven šole pred oziroma po pouku lahko posvečajo malo bolj individualno, tako da se učijo na primer kakšnih osnovnih pozdravov, naročanje hrane, besedišča za uporabo v trgovini, v restauraciji,
torej v zelo konkretnih življenjskih primerih. Spet druge šole že vrsto let namenijo svojim učencem večdnevna bivanja na šolah po Sloveniji, kar se mi zdi, da je lahko en odličen trenutek, ko lahko učenci nadgradijo in dopolnjujejo naučeno znanje jezika, kar se pač naučijo med poukom. Težava, s katero se srečujemo, mnogi učitelji na slovenskih šolah, je tudi pomankanje primernih slovenskih učbenikov. Nekaj gradiva je sicer uvoženega iz Slovenije, vendar se večkrat programi precej razlikujejo, tako da učbenik oziroma delovni zvezki večkrat niso uporabni. Tako da je potem to zna biti velika težava, čeprav se kar več šol odloča potem za izdajo svojih učbenikov in svojega gradiva. Iz vsega povedanega je razvidno pač, da je poučevanje slovenščine v osnovnih šolah v Italiji zapleten proces, obenem pa je za učitelja lahko tudi odličen izziv za raziskovanje in iskanje optimalnih rešitev. Tako, to je na kratko to z moje strani. Hvala za pozornost. Če je poučevanje, če je učni jezik slovenščina v Trstu in v Gorici, je pa na visokostopenjskem zavodu v Špetru učni jezik, oziroma ni en sam učni jezik, sta dva. Gre za zavod z dvojezičnim slovensko-italijanskim poukom v Špetru, o tem ne bo letala oziroma nekaj povedala Vesna Jagodic. Vesna Jagodic je diplomirala na tržaški fakulteti za poslovje iz področja italijanistike. Na podiplomskem študiju se je usposobila za poučevanje slovenščine, zgodovine zemljepisa na srednjih šolah slovenskim učnim jezikom v Italiji. Po večletni izkušnji na tržaškem in goriškem se je leta 2007 odločila za petstopenjski zavod z dvojezičnim slovenskim in italijanskim poukom v Špetru, kjer poučuje na razredni stopnji. Prosim. Dobro večer. Torej, kot je povedala kolegica, jaz bom spregovorila o čisto posebni situaciji, ki jo imamo v Veneciji. In sicer, čeprav jaz poučujem na stopni nižje srednje šole slovenščino, vam bom danes delno predstavila tudi delo, ki ga imajo vzgojiteljice na vrtcu in na osnovni šoli. S tem, da je specifika v Veneciji res posebna, sem postavila današnje srečanje prav tako, da bi vam predstavila tudi družbo, ki jo imamo na tem koncu naše dežele. Torej, šola je nastala v 80-ih letih kot zasebni vrtec. Dve leti kasneje je sledila osnovna šola, ki so jo podržavili šele na koncu 90-ih let. Nižjo srednjo šolo pa smo ustanovili pred 10 leti, saj smo ravno lani praznovali obletnico. Danes ostaja pri nas še pomembno vprašanje, in sicer kako bi lahko naši otroci nadaljevali študij v slovenskem jeziku. Sicer se nekateri odločajo za Gorico, manjše število tudi za Tolmin, mogoče bi bilo dobro, da bi pomislili, da bi tudi pri nas ponudili nekaj podobnega. Naša šola ima posebno vlogo, in sicer ne samo to, da poučuje slovenščino in italijanščino, ampak smo v tesnem sodelovanju in stiku s družinami, saj jih stalno ozaveščamo in približujemo delu. Sodelujemo tudi s slovenskimi beneškimi društvi, prav zato, da bi ponudili možnost, in tukaj se naveže na to, kar je prej povedala kolegica Biserka, da je zelo pomembno, da vsi naši otroci ne uporabljajo slovenščine samo v šolskem območnem področju, ampak predvsem zunaj, torej da postane naravna raba tudi med njimi in ne samo med otrokom in učiteljem.
Tesno smo povezani tudi s teritorijem in skušamo na vse načine ustvariti priložnost, da bi naši otroci lahko uporabljali slovenski jezik tudi zunaj, s športom, z glasbo in še z marsičem. Zgodovinski dogodki so Benečijo drugače zaznamovali kot Trst in Gorico. Od prihoda Slovanov do današnjih dni se je tu naselilo veliko ljudstev, ki je različno delovala in vplivala na naše ljudi. Če se danes v razredu pogovarjamo o problemu identitete in otroke vprašamo, kaj se sami čutijo, oni izberejo najraje besedo Benečan. Se ne opredelijo ne za Slovenca in niti ne za Italijana. To so jim verjetno predale prejšnje generacije, ko smo se v Benečiji pod Beneško republiko posebno dobro imeli in imeli veliko avtonomijo. Danes je predvsem prisotno beneško narečje med starejšimi ljudmi. Nekatere generacije, predvsem tiste, ki so rojene v 60. in 70. letih, niso imele velike priložnosti, da bi se slovenskemu jeziku lahko približale, saj so bili časi težki, slišali so v ozadju, predvsem v domačem okolju, manj zunaj, slovenski jezik. Šele kasneje, na koncu 70. let, so začeli prirejati jezikovne slovenske tečaje za vse in posebno uspešno je bilo to poletno središče Mlada Breza. Šele leta 84 pa je nastala naša dvojezična zasebna šola. Pobudnik te šole je bil Pavel Petričič, po katerem smo ravno poimenovali našo šolo. Sam je v svojih delih napisal, kaj je pomembno za uspešno učenje slovenščine na tem ozemlju. Nujno je, da kdor poučuje, spozna kulturen, politični, psihološki sistem, njihovo razpoloženje, razpoloženje ljudi. Drugače je težko. Učitelji, ki poučujejo pri nas, naj bi bili tudi od to doma, da bi bolje poznali realnost. Potruditi se moramo ne le za poučevanje slovenščine, ampak prav za zavednost ljudi, družin in otrok. Skrbeti za razvoj občutka pripadnost določenemu teritoriju, ki ima res bogato tradicijo in slovensko kulturo. Zato spodbujamo družine k rabi narečja in k ustvarjanju priložnosti za otroke za rabo slovenščine. Torej, naš vzgojno-izobraževalni načrt sloni na rabi dveh jezikov, slovenskega in italijanskega, in sledi modelu en učitelj, en jezik. To se pravi, da se učitelji obračajo do otrok samo v enem jeziku in naj bi otroci odgovarjali tistemu učitelju ravno v tistem jeziku. V vrtcu je to težje, ker otroci še ne poznajo dovolj slovenskega jezika, potem pa nekje na osnovni šoli to steče zlahka. Slovenščina in italijanščina sta zato enakopravna jezika v šoli in v družbi. Torej, v vrtcu se oba jezika izmenjujeta tedensko v jutranjih in popoldanskih dejavnostih, tako da en teden imajo slovenščino zjutraj, naslednji teden pa italijanščino. Pri nas je zelo zaželeno pa, da se uporablja narečje. Prej sem slišala mogoče, da se kje tudi trudijo, da bi se v šoli posredovalo vsebine v knjižnem jeziku. Nam je zelo všeč predvsem na tej stopni vrtca, da tudi s pomočjo postrežnic, tajnic se uporablja narečje po hodnikih in učilnicah naše šole. V vrtcu imajo med glavnimi cilji posredovanje beneških običajev, šeg in navad. In pri tem, poleg vzgojiteljice,
pomagajo tudi dedje, in sicer je to združenje Srebrna kaplja, ki že celo vrsto let sodeluje z našimi vzgojiteljicami s prebiranjem pravljic v narečju. In pa tudi so si organizirali neke vrste vrt, kjer sadijo raznorazne pridelke. V vrtcu je poučevanje slovenskega jezika odvija na spontan način, in sicer preko pesmi, gledaliških iger in igranja. V zadnjih časih smo začeli razmišljati, da bi ponudili neke vrste tedensko kopel v enem mesecu, kjer bi otroci uporabljali samo slovenski jezik in narečje, oziroma predvsem učitelji in posledično otroci. S pomočjo Centra za slovenščino kot drugi in tuji jezik iz Ljubljane se načrtuje še v zadnjih dveh letih še bolj specifičen in strukturiran načrt za našo beneško specifiko, in to na vseh stopnjah, v vrtcu, na osnovni šoli in srednji. Torej, naša šola, tudi osnovna šola, deluje dvojezično, imamo dva učna jezika, in sicer se naši otroci učijo vseh predmetov v obeh jezikih. Pouk poteka v slovenščini in italijanščini. In sicer tukaj ni kot v vrtcu, se ne izmenjujejo tedensko, ampak imajo dve jutri slovenščino, naslednji dve italijanščino in potem spet v petek slovenščino zjutraj, ko otroci boljše delajo, potem pa se naslednji teden stvar spremeni in začnejo obratno. Na tak način se nudi enakopravnost. V prvih razredih, v nižjih razredih osnovne šole ne vsi otroci še obvladajo slovenskega jezika, zato se učitelji ukvarjajo predvsem z učenjem tega. Jezik ima vedno pri nas tudi sporazumevalno funkcijo in narečna oblika je prisotna tudi v osnovni šoli. Šele v tretjih razredih se ukvarjamo bolj dosledno s branjem beril in slovenske književnosti, začnejo pisati daljše obnove in spise, poudarjamo tudi besedišče, razvoj tega. Slovenski jezik so do tedaj ustvarjali bolj naravno, od tretjega razreda dalje pa se ukvarjajo tudi s slovničnimi pravili in se pripravljajo na vstop na srednjo šolo, kjer imamo pravzaprav štiri jezike, slovenščino, italijanščino, angleščino in nemščino. Tudi na osnovni šoli dajejo velik pomen ohranjevanju krajevnega kulturnega izročila in so lepo povezani s teritorijem in domačimi društvi. Pri nas pa na srednji šoli poteka poučevanje nekaterih predmetov izključno v slovenskem jeziku in nekaterih drugih v italijanskem. Izbrali smo seveda slovenščino, zgodovino, zemljepis, tehnično vzgojo, telovadbo in verouk za slovenščino, medtem ko potekajo v italijanščini, seveda italijanščina, matematika, naravoslovje in likovna vzgoja. Angleščina in nemščina seveda sta samo svoji. Učenci morajo zato na tej stopnji imeti že zadostno znanje slovenskega jezika, da se lahko v tem tudi učijo. Zgodovina je namreč samo v slovenščini. Pri slovenščini se profesori ne zaustavijo pri poučevanju samega jezika in književnosti, ampak veliko gojijo tudi besedišče, predvsem iz vsakdanjega govora, kar pri nas seveda manjka. In zato predlagajo najrazličnejše vsakdanje tematske sklope. Istočasno so učenci pri nas veliko skušajo ustno izražati in pa pisati. Da zaključim, torej delo naših učiteljev ni lahko, družba se nenehno spreminja in z njo tudi šolski predmeti in znanje je vedno obsežnejše. Cilji hočejo biti vedno višji. Težiti moramo po vsestranski kvaliteti.
Ob nastanku beneške šole je bil dvojezični model gotovo najprimernejša rešitev. Danes iščemo tudi nove modele in nove oprijeme, da lahko ojačimo jezik, ki je v naši družbi in okolju manjšinski. Nobena šola pa ne mora biti sama uspešna, potrebne so predvsem zavedne in prisotne družine, ki jo podpirajo in pomagajo lastnim otrokom pri razvoju in rasti. Nujno je načrtovano sodelovanje z društvi, s kulturnimi in športnimi društvi, da bodo mlade spremljali pri razvoju narodnostnega čuta in ljubezni.